Danes je najmlajši slovenski državni praznik, s katerim se spominjamo enega najstarejših dogodkov v naši zgodovini. Na današnji dan pred 507 leti se je namreč rodil Primož Trubar, avtor prve knjige v slovenskem jeziku. Čeprav je imel njegov abecednik samo 16 strani, natisniti ga je moral na črno, pa še to v tujini, velja za temelj slovenščine. Barbara Golub je na Blejskem gradu, kjer se je Trubar ustavil, ko se je iz Nemčije vračal domov, odkrivala skrivnosti Trubarjevega časa in se spraševala, ali Slovenci sploh vemo, kaj praznujemo. Drugačne črke, drugačne besede, a to je slovenščina, kot je bila zapisana čisto prvič v zgodovini. Te gor piše na steni, tukaj prodajajo shemlje. Kaj prodajajo tukaj? Pa vsak reče žemlje. Kako pa veš, da piše, če piše shemlje, ne? To se pravi, staro branje treba brati tako, da moraš z mislimi prebrati. Črk, č, ž in š takrat še niso zapisovali, pomagali so si z nemščino. Tja je šel Trubar tiskat prvo knjigo. Natisnil je na šverc, to se pravi na črno. In tudi marsikatera glava je padla v tiskarjev, če so ga najdli, da je tiskal na črno. In to je replika tiskarskega stroja, s kakršnim so natisnili abecednik. Najprej nanos barve s pripomočkom, ki se imenuje tuf. Posebnost tega je pa bilo, da je bilo narejeno iz pasje kože. Pasje kože pa zato, ker psi se ne potijo, nimajo por in tudi barva ni mogla skozi. Na to odtis na papir, na kakršnega so tiskali pred skoraj pol tisočletja. Osnova je zmeraj bombaž in pa celuloza, se pravi les. V rokah držim 2 lista A4 formata. Samo toliko papirja so porabili za tiskanje prve slovenske knjige. Ne ve se, v koliko izvodih je Trubar knjigo prinesel v Slovenijo, ve se pa, kako. Prvo slovensko knjigo je Primož Trubar prešvercev v deželo Kranjsko med igralnimi kartami. Zaradi vsega tega imamo torej na današnji dan zadnjih 5 let državni praznik. In čeprav marsikdo ne ve, da je dan Primoža Trubarja, katastrofa, oprostite. Je njegov domnevni rojstni dan eden od naših 11 državnih praznikov in eden od 4, ki niso dela prosti.